Najprej nekaj besed o samem stolp. Avtolesto poklicne gasilske enote Krško. No, nekaj podatkov pa še o Krški lestvi. Dobre, bom zdaj upošteval, evo. Začeli z evakuacijo zaposlenih v zgornjem nadstropju kontrolnega stolpa. Brežiška lestev. Je evakuirala.
intervencije. Sedaj reševalci, gasilci. Zaradi dežja in nizke oblačnosti nam je odpadel segment helikopterja 412, kar nam je porušil malo tiste plane, kot smo imeli od začetka. Je bil plan B, potem je nastal še plan C, medel zaradi medevaka. Izvedba vaje je ocena, da je potekala izredno profesionalno in skladu z laboratom ter z poudarkom na varnosti, tudi zaradi vremena predvsem, ter kriterijem sodelujočim na vaji. Najlepša hvala. Zdaj predajam besedo poveljniku 107. lebe.